Če slišite besedi plinovod in poškodba, na kaj najprej pomislite? Ja, tudi jaz. Gorenjska. Tako kot so za Štajersko značilne skoraj eksplodirane vojaške bombe, so za Gorenjsko namreč značilne skoraj eksplodirane plinske cevi. A če se je s titulo Plinska prestolnica Slovenije lahko do nedavnega hvalil Kranj, mu je ta teden naslov takole vzel Bled. Poškodbe so nastale v Gregorčičevi ulici na začetku Bleda, ker je bager med prekopavanjem ceste pretrgal plinovod. No, ko pa so plinovod sanirali, pa je ta isti bager pretrgal še cel zavod. Zdaj, ko boste naslednjič v službi kaj polomelga, ne, se lahko tolažite, da vsaj niste zafrkljeni tako, kot ta siromak na Bledu. Človek je najprej pretrgal plinovod, potem vodovod. Na srečo so ga ustavili, še prednji dvignil lopato, pa hotel še daljnovod pretrgati. Okoliški prebivalci so se seveda precej prestrašili, malo zato, ker niso vedeli, kaj uhajanje plina pomeni za njihovo zdravje, veliko bolj pa, ker niso vedeli, kaj to pomeni za njihove mesečne položnice. Kako točno je prišlo do poškodbe, pa nam bo strokovno razložil upravljalec plina. Se pravi, tukaj so, ne vem, kva so delali, popravljali, kva so vodo, ne vem. Mogoč nismo ravno dobili informacij, ki smo jih iskali, smo pa izvedeli, da je strokovnjak večino plina očitno vdihnul. Gospod se je pozneje le zbistril in naknadno, ekspertno razložil, zakaj je prišlo do nesreče. Ker niso upravili zakoličbe, se pravi, bi mogel en pridati pa porisati, ki je plin, pa niso tega naredili, pa kar začeli kopati, se pravi, napaka. To je človek, ki res razloži tako, kot je. A ni? Niso zrisali, se pravi napaka, pa so pretrgali cev, se pravi napaka, pa je pun tam z bagrom pricvikal še vodovod, se pravi napaka, pa so pa mene poklicali, da rešim zadevo, se pravi napaka. Poleg gospoda kapitana očitno, pa so svojimi strokovnimi izrazi opisali situacijo tudi delavci sami. Prisluhnimo. Brez skrbi, situacijo so na koncu vendarle rešili in blejci niso več v nevarnosti. Cev so namreč zakrpali z lepilnim trakom. Kdor zna, ta zna. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.